Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Seveda so že na voljo tudi pečeni kostanji, pa me malo zanima, ali občanke in občani našega mesta so že kaj poskusili, kakaj je kaj kvaliteta letos. Aha, in tu vidim, si ena gospa ravno privoščila kostanje. Dobar dan, reporter Milan, pardon, lahko zmoti med malico. Dobar dan. Kak so kaj kostanji letos, gospa? Dragi. Milan? Dragi? Ja, 3 evre pa pol litra. Pa se to nisem zdaj samo jaz edina, to se vsi razburjajo, 6 evrov liter, pa liter kostanjev, to zdaj ni kup, ne vem, liter vina, ko imaš nekaj od tega, to je, ne vem, to je 12 kostanjev. No. Teda po takem totem litru me niti napihne, ne prav, tak je malo, se vede tak, ko greš bolj skozi proces. Ja, razumem, ne? Razumem. Te pa prideš pa doma, rečeš, potegni me za prst. Pa vredo, gospa, vredo, no, samo da. Rekla. Ja, gospa pravi, da so dragi kostanji. Kaj so dragi kostanji? 3 pa pol evre, pol litra. Ja, pa kaj ti je kdo rekel, da moraš jih jesti zdaj? Kaj ti je zdravnik predpisal, da moraš kostanje jesti? Ferrari jaz tudi ne kupiš, ker nije žnara. Zakaj moraš zdaj kostanje žreti pa govoriti, da je drago? Zakaj si tako, ko vsi drugi? Ja, če pa je drago. Ja, te pa idi jih nabirat. Idi jih nabirat, pa reskiraj gor, prvo se privleči, sto to ritijo nekam, da boš nekaj nabrala, reskiraj, da te volk, lisica, medved, lasnik, šume, ne potamanita, si jih nareži pa speči, če si jih imaš ki v bloku. Sede to je neki vložek potreben. Ja, pa ne spremeni dejstvo, da so dragi. Pa jih ne jej, pa pokliči Andličko, pa naj ti pomfri speče, pa škrniclom hodi za 2 evro, pa ne ježeri kostanjev. No. Zakaj se zdaj moramo vsi buniti, kak je vse drago? Dajte no malo, gospod, zabatek se pa res ne morete obnašati do gospeče, ne poznate. Kaj ne poznam, 30-letni škripa z obami, zravom v spalnici, kdo je ne pozna? A to je vaša žena? Sprehodi se do Betnave, glede, zdaj se mi pa res dvigna, imaš do kostanje. Pa kaj te vjeraš kostanje? Zakaj? Ja, če imam rada. Ja, te pa plačaj, pa boj tiho. Ja, drugi pari, ko hodijo, tako vidim, so se dedi za denarnico zgrabili. Kjeri par si mislila? Ja, pa to te pare, pač. O kirem v prvi osebi govoriš, o kirem paru? O naju dveh. Ja, kdaj si mi pa te ti na zadnje vletela v črne kompleto? Pa kostan brezročno frcnila, ali pa neko preseneče je naredila? Ja, lahko danes. To bi se kostanje nažrla, danes. Dobro, hvala lepa, no, za vaš čas, do naslednjič, zdaj pa zabite resnice, ni plenica, pa vendar, marsikomu smrdi.